Spoštovane gospe in gospodje, najprej bi se vam želel zahvaliti, ker ste bili toliko potrpežljivi, da ste počakali do konca tega srečanja, ki je potekalo na pobudo Slovenske medicinske akademije. Profesor dr. Pavel Poredoš mi je pred časom svetoval, da bi se, podobno kot smo se dobili ob koncu prvega vala in proučili naše izkušnje z njim, dobili tudi zdaj sredi drugega vala, ki je zelo visok, in pogledali, kakšne so naše izkušnje, kako ocenjujemo položaj, kako gledamo v prihodnje ravnanja, kolikšno je in kako je utemeljeno naše upanje. Jaz bom imel moje zaključke, prosil pa bom profesora Poredoša in vse ostale ugledne goste, ki so z menoj, profesor dr. Matjaž Rep, vodja oddelka za intenzivno terapijo na infekcijski kliniki UKC Ljubljana, z nami je profesor dr. Miroslav Petrovec, predstojnik Inštituta za mikrobiologijo in epidemiologijo Medicinske fakultete Univerze v Ljubljani in docent dr. Aleš Rozman, direktor Univerzitetne klinike. Naj torej začnem s tem, kot sem jaz sprejel njihove ocene in priporočila. Na koncu tunela je luč. Luč je na koncu tunela, tudi mi še nismo blizu tega konca, da bi lahko opustili vsa ravnanja, ki jih pristojne oblasti od nas pričakujejo. Položaj je resen, ko gre za bolnišnično oskrbo pacientov, tudi kritičen. Slovenija ni edina v takem položaju, vendar je to slaba tolažba. Ne smemo podcenjevati razmer, v katerih smo. Ne smemo se zanašati, da prihaja cepivo in da bo to prej ali slej rešilo problem, seveda ga bo, vendar je vsako življenje do tam za nas zelo pomembno. Ta kriza je tudi moralno vprašanje. Najprej in predvsem moramo poskrbeti za vse, ki potrebujejo zdravstveno oskrbo. V tem smislu sem se vsem, tako znanstvenikom kot strokovnjakom, vsemu medicinskemu osebju zahvalil za njihovo izjemno predano in profesionalno delo. Morda se mi ljudje še preveč zanašamo na njihovo delo, da bodo že kako rešili naše težave, tudi če bomo zašli v resne zdravstvene težave, vendar, kot je opozoril profesor Jereb, te njihove zmožnosti so praktično zdaj skoraj v celoti že izkoriščene in se ni mogoče v celoti zanašati, da bodo na voljo v neskončnih merah, če bi naše manj disciplinirano ravnanje privedlo do takih potreb. Ocenjujejo moji ugledni sogovorniki, da so ukrepi primerni in da se jih je potrebno držati. Prav tako me je presenetilo, prijetno, da so vsi ocenili, opazili, kako zelo pomembna je tudi politična enotnost. Tako kot je pomembno, da se politika drži strokovnih nasvetov in navodil, sogovorniki ocenjujejo, da je temu tako, tako ocenjujejo, da je pomembno, da politika govori z enim glasom in da nagovarja ljudi tako, da ne ustvarja zmotnih vtisov o tem, da bi eni ravnali tako, drugi pa drugače. V tem smislu bi samo spomnil na to, da sem že predlagal en sporazum vseh parlamentarnih strank, ki bi se osredotočil na ukvarjanje z to zdravstveno in seveda tudi gospodarsko in socialno krizo, da bi se vse politične stranke zedinile glede temeljnih ukrepov in tako enotno tudi nagovorile slovensko javnost. No, to so moji zaključki, še enkrat ne rečem, položaj je resen, ko gre za bolnišnično oskrbo, tudi kritičen,
Te razmere niso tako prehodnega značaja, da lahko že napovemo skorajšnjo odpravo teh ukrepov. Morda bo treba nekatere podaljševati, če bo tako ocenila strokovna javnost. Teh ukrepov se je potrebno, kolikor je mogoče, držati. Sicer spravljamo izredno prizadevno, strokovno, znanstveno in zdravniško osebje v položaj, ko nam ne bodo mogli pomagati. To bi postalo moralno vprašanje, do take situacije ne sme priti. Zato je še dovolj časa, da se zavemo torej tega položaja in se potrudimo, da smo solidarni, da si pomagamo, da si dajemo upanje, ampak tudi, da spoštujemo ukrepe. Profesor Pordoš, prosim, vsak od gostov bo dal izjavo, s tem bomo tudi zaključili. Hvala lepa, gospod predsednik, da ste nas sprejel in poslušal kot predstavnike nevtralne stroke, brez kakršnikoli političnih predznakov. Namreč želeli smo opozoriti na to, kot je že predsednik izpostavil, da je situacija kritična. Smo dejansko pred številnimi izzivi, za nami so številne smrti in gotovo jih bo še do konca leta ali morda še dalj. In ker nimamo na voljo ta hip učinkovitega zdravila, tudi ne še učinkovite vakcine, je edino, kar nam preostane, torej preventiva, upoštevanje ukrepov, s katerim mi preprečimo prenos infekcije in pa epidemijo širših razsežnosti. In tukaj je odgovornost nas samih, da preprečimo razsoj infekcije, da poskušamo ravnati v skladu s strokovnimi navodili. Namreč to, kar slišite v medijih, ta priporočila so izključno bila pripravljena in spočeta v okviru stroke. Res je, da politika tista, ki jih realizira, vendar za temi odločitvami in priporočili stoji stroka. Zato je skrajni čas, da smo si enotni potem, kot je tudi predsednik že pozval, ne glede na politične opcije, ne glede na to, ali smo neposredno vpeti v dogajanje pri reševanju življenj ali kot laiki, smo odgovorni za to, da varujemo ne samo sebe, ampak tudi svoje bližnje. In zato nam, ponavljam, drugega ne preostane, da upoštevamo ukrepe in da poskušamo tudi s pomočjo medijev prenesti naša sporočila do slehernega, da nas bo edino to lahko rešilo oziroma da bomo lahko ob koncu, upam si trditi čez nekaj mesecev, zagledali zeleno luč na koncu tunela. Hvala. Profesor Jereb, prosim. Spoštovane, spoštovani, razmere v Sloveniji glede covida so še vedno zaskrbljujoče. Dejstvo je, da vsak dan raste število bolnikov, ki jih sprejemamo na navadne oddelke, ki jih sprejemamo na oddelke za intenzivno zdravljenje, in v zadnjih 10-14 dneh se dejansko gibljemo po robu zmogljivosti. Ni države v svetu, ki bi lahko v nedogled povečevala število potencialnih postelj pripravljenih za te bolnike. V Sloveniji smo povečali število postelj, vendar, kot rečeno, v nedogled to nikakor ne bo šlo. Smo nekje na koncu tega potenciala. Dejstvo je, da zaradi covida bolniki umirajo. Kolikor situacije in epidemije ne bomo obvladali, se bo škoda stopnjevala tudi pri vseh ostalih ne-covid bolnikih, ki potrebujejo oskrbo v bolnišnicah, ki potrebujejo oskrbo pri svojem zdravniku. Zato še enkrat ponavljam, na vseh nas je, da se držimo sprejetih ukrepov, da se jih držimo ne samo izven doma, izven naših delovnih mest, da se jih držimo povsod, samo na ta način bomo uspešni, samo na ta način bomo epidemijo obvladali in krivuljo uspešno obrnili navzdol. Hvala lepa. Docent dr. Rozman, in potem imate vi zadnjico. Hvala lepa za besedo. Kot so že moji predhodniki opozorili, gre tukaj za resno in veliko krizo. To je pravzaprav preizkušnja naših življenj. V času svojega življenja ne pomnim, da bi bilo na tem področju, da bi bili soočeni s krizo, zdravstveno krizo podobnih razsežnosti.
Vendar tukaj treba poudariti, da nismo nemočni kot recimo na način, da bi na nas padal velik meteorit iz vesolja, ampak tukaj lahko kot posamezniki naredimo največ. Tukaj kot družba odgovornih posameznikov lahko prenašanje tega virusa zaustavimo in družbo vrnemo bliže normalnemu poteku. Vrnemo jo bliže tega, da bodo otroci lahko hodili v šole, da bomo lahko tudi mi hodili k frizerjem in v restauracije, ko bo število obolelih zadosti upadlo. Tako kot se zdravstveni delavci trudimo in obljubljamo, da se bomo še naprej trudili in poskrbeli za tiste, ki boste zboleli in potrebovali bolnišnico, tako se prosim vsi prebivalci Slovenije potrudite, da v bolnišnico ne bo treba več hoditi, saj ne zaradi korone-19. Spoštovani, hvala lepa za povabilo. Tudi moje sporočilo je enako. Kriza, v kateri smo se znašli zaradi epidemije covida, je resna, ni virtualna, ni v časopisih in ni na televiziji, ampak se dogaja vsak dan v bolnišnicah in drugih ustanovah, kjer skrbijo za kritično bolne ljudi. Okužba ni izmišljena, okužba je resna, vsak, ki jo je preživel, lahko to potrdi. Moje veliko občudovanje je do vseh ljudi, ki skozi to epidemijo delajo z bolniki v laboratorijih, kjer so več mesecev že na robu zmožnosti. In cel sistem zdravstveni ob tem drugem valu, nekateremu rečemo tudi cunami, je dejansko na robu. Zato bi položil na srce vsakemu, da se zaveda, da je zdravje gotovo največja vrednota. In tako kot so rekli moji kolegi, na vsakem od nas je, da z minimalnimi koraki prispevamo k temu, kar sami lahko. To je, da spoštujemo ukrepe, ki so trenutno v veljavi. Bolj, ko bodo ti ukrepi spoštovani, prej jih bomo lahko odpravili. Vsem nam je v interesu, da se epidemija čim prej konča, kot je rekel profesor Poredoš, ta trenutek boljšega načina, kot da se držimo ukrepov, preventive, da se širjenje virusa zmanjša, ta trenutek ni. Hvala. Na koncu, ko se zahvaljujem vsem gostom za srečanje in za nasvete, tudi za sporočila javnosti, ki so jih zdaj dali, potem, ko sem ta teden ob dnevu strpnosti že nagovoril javnost poslanico, naj rečem še enkrat. Kot predsednik republike, ki se trudi čutiti razpoloženje med ljudmi, lahko ugotovim, da je potrpežljivost postala večji problem, kot je bila, zaradi ukrepov, zaradi tesnobe, skrbi, strahov. Vse to je potrebno razumeti. Vendar bi si dovolil še enkrat pozvati vse nas, vključno z mano in najprej, da poskušamo storiti prav zaradi tega, ker je potrpežljivosti manj, ker je razdražljivost večja. Vse. Tukaj morda lahko vsak od nas naredi največ, poleg tega, da se drži ukrepov. Da poskušamo biti ljubeznivi, eden do drugega. Da poskušamo razumeti eden drugega. Da si poskušamo pomagati, dajati upanje. Če kdaj, je tudi v tem smislu zdaj naša človečnost na preizkušnji. To krizo je mogoče premagati in jo bomo premagali. Ampak malo katero krizo je mogoče premagati, če držimo tako skupaj, kot v tej krizi. Ker je prav od slehernega posameznika odvisno, kako jo bomo uspešno in hitro premagali. V tem smislu sprejmite izraze moje hvaležnosti za vaš prispevek k temu, da bomo krizo čim prej premagali. Hvala lepa za vašo pozornost. Prosim.